Berilo iz knjige Ellen White, Zdravje na dosegu roke, 31. poglavje. Mati. Kakršni so starši, takšni bodo v glavnem tudi otroci. Telesno stanje staršev, njihova nagnjenja in poželenja, njihova umska in moralna usmerjenost se bolj ali manj kažejo pri otrocih. Čim bolj plemeniti so cilji, čim višja je umska in duhovna nadarjenost ter čim bolj je razvita telesna moč staršev, toliko boljše življenjske možnosti bodo podarili svojim otrokom. Starši razvijajo svoje najboljše lastnosti in s tem vplivajo na preoblikovanje družbe prihodnosti in na dvig prihodnjih rodov. Očetje in matere morajo dojeti svojo odgovornost. Svet je prepoln pasti za noge mladih. Mnoge privlači življenje sebičnih in čutnih užitkov. Ne morejo prepoznati skritih nevarnosti poti ali njenega strašnega konca, ki pa se jim zdi kot pot k sreči. S popuščanjem teku in poželenjem tratijo svojo moč in milijoni so uničeni za ta in prihodnji svet. Starši se morajo zavedati, da se morajo njihovi otroci srečati s temi izkušnjavami. Že pred otrokovim rojstvom bi morali začeti priprave, ki ga bodo usposobile za uspešen boj proti zlu. Odgovornost je zlasti na materi. Ona, s katere krvjo se hrani in razvija otrok, izoblikuje njegovo telo, mu daje tudi umske in duhovne vplive, ki zagotavljajo oblikovanje uma in značaja. Hebrejska mati Jokebeda, ki je imela močno vero in se ni bala kraljevega ukaza, je rodila Mojzesa, osvoboditelja Izraelcev. Ani, ženi molitve, samopožrtovalnosti in nebeškega navdiha, se je rodil Samuel, otrok, ki so ga poučevala nebesa in je postal nepodkupljiv sodnik in ustanovitelj izraelskih duhovnih šol. Elizabeta, krvna in duhovna sorodnica Marije iz Nazareta je postala mati zveličarjevega znanilca. Sveto pismo uči, kako skrbno bi morala mati obvladovati svoje navade. Ko je Gospod želel obuditi Samsona za osvoboditelja Izraela, se je Jahvejev angel prikazal materi s posebnimi navodili glede njenih navad in tudi ravnanja z otrokom. Dejal ji je: spočela boš in rodila sina, ne pij torej nič vina, ne močne pijače in ne jej nič nečistega. Mnogi starši posvečajo zelo malo pozornosti predrojstvenemu vplivu. Toda nebesa gledajo nanj drugače. Sporočilo, ki ga je prenesel Jahvejev angel in ga je najslovesneje povedal dvakrat, kaže, da to zasluži naše najskrbnejše razmišljanje. Z besedami, ki jih je govoril izraelski materi, Bog govori vsem materam vseh časov. Angel je dejal: vse, kar sem ji zapovedal, naj izpolnjuje. Otrokova blaginja je odvisna od materinih navad. Njena poželenja in strasti se morajo podrejati načelom. Obstaja nekaj, čemur se mora izogibati in proti čemur se mora bojevati, če želi izpolniti Božji namen, ko ji podari otroka. Če je pred otrokovim rojstvom popustljiva do svojih nagnjenj, sebična, nepotrpežljiva in zahtevna, se bodo te lastnosti pokazale v otrokovi naravi. Tako so mnogi otroci podedovali skoraj nepremagljivo nagnjenje k zlu. Če pa se mati neomajno drži pravilnih načel, če je zmerna in skromna, prijazna, plemenita in nesebična, lahko svojemu otroku podari enake dragocene značajske lastnosti. Zelo jasno je bilo materi prepovedano uporabljati vino. Vsaka kapljica opojne pijače, ki jo popije, da bi zadovoljila svoj tek, ogroža otrokovo telesno, duševno in moralno zdravje in s tem greši naravnost proti svojemu stvarniku.
Mnogi svetovalci priporočajo, da je treba materi ustreči vsako željo, če si torej zaželi katere celo škodljive hrane, naj bi svobodno zadovoljila svoj tek. Takšen nasvet je napačen in poguben. Materinih telesnih potreb nikakor ne smemo zanemarjati. Od nje je odvisnih dvoje življenj, za njene želje bi morali nežno skrbeti in velikodušno izpolniti njene potrebe. Toda v tem času bi se morala v prehrani in povsod drugod predvsem izogibati vsemu, kar zmanjšuje telesno ali umsko moč. Po zapovedi samega Boga ima najslovesnejšo obveznost, da se samo obvladuje. Materino moč moramo skrbno varovati. Njene skrbi in bremena je treba olajšati, ne pa z utrudljivim delom izčrpavati njenih dragocenih moči. Mož in oče pogosto ne pozna zdravstvenih zakonov, ki bi jih moral razumeti zaradi blaginje svoje družine. Popolnoma zaseden z bojem za vsakdanji kruh in obremenjen zaradi pridobivanja bogastva pod pritiskom skrbi in težav dopušča, da na ženo in mater padejo bremena, ki v najodločilnejšem obdobju preobremenijo njene moči ter povzročijo njeno oslabelost in bolezen. Mnogi možje in očetje bi se lahko naučili koristne lekcije iz skrbnosti zvestega pastirja. Jakoba so spodbujali, naj se poda na hitro in težavno potovanje, vendar je odgovoril: "Moj gospod ve, da so ti otroci nežni in da imam pri sebi doječe ovce in krave, če jih bodo preveč gnali en dan, mi pogine vsa čreda. Jaz pa pojdem počasi in polahkoma po hoji živine, ki je pred menoj, in po hoji otrok." Mož in oče naj na utrudljivi življenjski poti hodi počasi in polahkoma, kolikor je zmožna zdržati njegova sopotnica. Sredi gonje sveta za bogatstvom in močjo naj se nauči upočasniti svoj korak, da lahko potolaži in podpre njo, ki je poklicana hoditi ob njegovi strani. Mati mora ohranjati vedro, zadovoljno in srečno razpoloženje. Vsa takšna prizadevanja bo obilno poplačala otrokova telesna blaginja in njegov moralni značaj. Vesel duh bo povečal srečo njene družine in zelo izboljšal njeno zdravje. Mož naj pomaga svoji ženi z naklonjenostjo in neizčrpno ljubeznijo. Če jo želi ohraniti svežo in veselo, da bo kakor sončna luč v domu, naj ji pomaga nositi bremena. Njegova prijaznost in ljubeča uslužnosti bosta dragocena spodbuda, sreča pa, ki ji jo podarja, bo v njegovo srce prinesla radost in mir. Mož in oče, ki je mrk, sebičen in gospodovalen, ni nesrečen le sam, marveč spravlja v žalost tudi vse člane svojega doma. Požel bo posledice, ko bo gledal svojo malodušno in bolehno ženo, svoje otroke pa obremenjene z neprijetnim značajem, ki jim ga je zapustil. Če materi prikrajšamo potrebno skrb in tolažbo, če ji dovoljujemo, da s pretiranim delom ali zaradi strahu in žalosti izčrpava svoje moči, bodo njeni otroci oropani življenjske sile, duševne prilagodljivosti in vesele čilosti, ki bi jih morali podedovati. Mnogo bolje je, če materi zagotovimo svetlo in veselo življenje, jo zaščitimo pred pomankanjem, otrudljivim delom in morečimi skrbmi, ter tako omogočimo, da otroci podedujejo dobro telesno zgradbo, da se bodo lahko samostojno utrli pot skozi življenje. Velika čast in odgovornost sta zaupana očetom in materam, ker so določeni, da svojim otrokom predstavljajo Boga. Njihov značaj, vsakdanje življenje in način vzgoje bodo malčkom razlagali Božjo besedo. Njihov vpliv bo pridobil ali uničil otrokovo zaupanje v Gospodove obljube. Srečni so starši, katerih življenje resnično odseva božanska načela,
tako da Božje obljube in zapovedi prebudijo v otroku hvaležnost in spoštovanje. Starši, ki s svojo nežnostjo, pravičnostjo in potrpežljivostjo kažejo otroku Božjo ljubezen, pravičnost in potrpežljivost, ter ga učijo, da jih ljubi, jim zaupa in jih uboga, ga obenem učijo ljubiti svojega očeta v nebesih, mu zaupati in ga ubogati. Starši, ki otroku zagotovijo takšen dar, so mu zapustili zaklad, ki je dragocenejši kakor bogatstvo vseh časov. Zaklad, ki bo trajal vso večnost. Vsaka mati je z otroki, ki so ji zaupani, dobila od Boga posvečeno nalogo. Vzemi tega sina, to hčer, pravi Bog, vzgajaj ju zame, izoblikuj njun značaj, da se bo svetil kakor dvorec in bosta lahko vekomaj svetila v Gospodovih dvorih. Mati sama ima svoje delo pogosto za premalo pomembno. To je delo, ki je redko cenjeno. Drugi slabo poznajo njene številne skrbi in bremena. Njeni dnevi so zasedeni z drobnimi dolžnostmi, ki vse zahtevajo potrpežljivost, nadzor nad samim seboj, tankočutnost, modrost in samopožrtvovalno ljubezen, vendar se s svojim prispevkom ne more nikoli pohvaliti kot z velikim dosežkom. Njeno delo zgolj omogoča nemoten potek domačih opravil, pogosto se utrujena in zbegana trudi prijazno govoriti z otroki, skrbi, da so zaposleni in srečni, ter jih usmerja na pravo pot. Čuti, da ni dosegla ničesar, vendar ni tako. Neveški angeli opazujejo izčrpano mater in zapisujejo bremena, ki jih nosi dan za dnem. Svet najbrž nikoli ne bo slišal za njeno ime, vendar je zapisano v Jagnjetovi knjigi življenja. Bog je v nebesih in od njegovega prestola prihajata svetloba in slava, ki počivata na zvesti materi, ko si prizadeva vzgajati svoje otroke, da bi se upirali vplivu zla. Nobeno drugo delo se po pomembnosti ne more meriti z njenim. Ni ji treba na platno naslikati lepote, kakor slikar, ali jo izplesati iz marmorja, kakor kipar. Ni ji treba z mogočnimi besedami izraziti plemenitih misli, kakor pisatelj, niti izraziti prijetnih čustev z glasbo, kakor skladatelj. Njena naloga je z Božjo pomočjo v človeški duši razviti božansko podobo. Mati, ki se tega zaveda, bo imela svoje priložnosti za neprecenljive. Goreče se bo prizadevala s svojim značajem in s svojimi vzgojnimi načini otrokom predstaviti najvišji ideal. Resno, potrpežljivo in pogumno si bo prizadevala spopolniti svoje darove, da bi lahko pravilno uporabila najbolj vzvišene umske sposobnosti pri vzgoji svojih otrok. Pri tem se bo ob vsakem koraku iskreno spraševala, kaj je rekel Bog. Marljivo bo proučevala njegovo besedo. Neprestano bo gledala na Kristusa, da bi lahko v svojih vsakdanjih izkušnjah, v skromnih skrbeh in nalogah kazala pravi odsev pravega življenja.